Eti je vodilni svetovni proizvajalec rešitev za stanovanske, poslovne in industrijske električne inštalacije, distributor električne energije za nizko in srednjo napetost, termočnostno elektroniko in polprevodnike. Poleg tega proizvaja tudi izdelke tehnične keramike, orodja in naprave ter izdelke iz plastike in tehnične gume. Sedež podjetja Eti je lociran v centralnem delu Slovenije v Izlaka. Ker živimo v stičišču različnih kultur, lahko razumemo pričakovanja ter prepoznamo želje strank iz različnih držav. Smo zanesljivi mednarodni poslovni partner. Pomemben del naše strategije je internacionalizacija, kar smo dosegli z ustanovitvijo naših črnskih podjetij. Prisotni smo v Bosni in Hercegovini, Srbiji, na Slovaškem, Nemčiji, Ukrajini, Litvi in Rusiji. Naše proizvode uspešno držimo v več kot 60 državah po celem svetu. Naša več kot 50-letna tradicija v kombinaciji z dolgoletnimi izkušnjami in našim lastnim znanjem nam prinaša stabilnost in nam omogoča varno poslovanje v prihodnosti. Prav lepo pozdravljeni v oddaji Gost End. Naš tokratni gost je. Magister Borod Dolanč, pozdravljen v našem studiu. E, Glede na to, da se mi dva v zasednem življenju tikava, predlagam, da ostane tako tudi v tej oddaji. Absolutno se strinjam. No, super. Uh, Borod, več funkcij imaš, <laughs> več dožnosti imaš, tako da bi lahko tu sedelo kar nekaj uh, osebne, uh, pa bi mogoče s tem začela. Si predsednik uh, občinskega odbora SDS. Si v izvrši, izvršilnem organu uh -huh. stranke, uh, si občinski svetnik. Kaj si še?

Kega sveta potečejo. Seveda, bolj, mislim, da je ta funkcija, je, kjer se pa pač borimo z koalicijo in z vsemi telemi, ki so vodi, pa vodja svetiške skupine naših šestih svetnikov v občini Trebole. No, vi ste pa tudi direktor spektra, ne? Je, to pa, ja, tako, to pa je pač, ja, tu pač, ja, tu smo direktor spektra, ja. Ker je pa kar veliko s problemi. Tako da se bova čisto vsega tega uh, dotaknila, najprej pa uh, lahko rečemo uspeha na volitvah, lokalnih volitvah, stranke SDS v Trbolah. Nikoli še niste uspeli pridobiti šest občinskih svetnikov od 27, ponovadi ste jih imeli manj, uh, če gre pa najprej na svetniško skupino. Ne? Poglej, jaz sem prevzel stranko leta dva tisoč sedem, ki je bila zastop, zastopanost slovenske demokratske stranke z dvemi svetniki od sedemindevetdesetih v teh osmih letih, pravzaprav mesec so potekle dve volitve lokalno govorim za ine smo pršli najprej iz dveh na dvajset v pet svetnikov, zdaj ko sem pa kandidiral V, za župana tudi občanskega svetnika smo pa rezultat še zboljšali in smo prišli na šest svetnikov, dobili smo nekaj več kot 18 percent. Uh, jaz sem pa seveda v prvem krogu dobil kot kandidat za župana 31, kar se mi zdi, da je zelo lep uspeh in se obenem vsem uh, trbojčankam in trbojčankam zahvalujem, ker ti so voglili uh, za vsa, glas, ki so mi ga podarili. In naj vam povem, uh, da bom ta glas tudi veliko branil in, ga, in bo ta glas tudi slišal na občinskem svetu. Kakšni so bili občutki, ki si jih šel takrat v takratni drugi rok, županskih volitev? Ja, ko si šel gledati, se predstaviti ostalim strankam, ki so me povabile na razgovor, tu so bila Slovenska ljudska stranka, SD, Dvojec, SMEC, sem pač imel nek občutek, SD, Ljudska stranka, ostali se uradno, niti niso, niso uh, za doben ga uradno pravno uh, odločili. Potem pa, ko sem videl, da se je pač SMC in Združena levica odločila za podprejo mojo proti kandidatko, sem mal vedel, da bo težka, da bomo zmagali, ne, oziroma da bomo zmagali, ampak če se, le, le, jaz sem dobil 45 odstotkov glasov, če gledam potem v drugem krogu, se pravi, da sem povečal 16 odstotkov, mislim, da je to cca devetsto glasov, sem več dobil kot v prvem krogu, jaz sem z rezultatom zelo zadovoljen, uh, morate tudi vedeti, da bila, je bila situacija na državni nivoji tudi z našim predsednikom, kakršna je bila vsak dan, če ti človeka Na televiziji kaže, kako je zaprt, da je to 65%. Moramo povedati, da se jim to malo drugače. No? Ljudje gledajo pač televizijo in so zadovoljni z rezultatom. Jaz upam, da bojo zdaj videli, da je pač predsednik zunaj, da bo pa mogoče vodu, pa bom duh, naslednjič pa je 90%. Dva, torej, volje je še ostalo. Volje je. Uh, vem pa tudi to, da nisem razočaral. No? Nisem razočaral in mislim, da tudi. Bomo šli naprej, kot je delo. Kakšna se ti pa zdaj dela uh, volilna kampanja? Mi smo želeli, recimo, uh, tik pred volitvami opraviti še brezplačno, uh, za, za ta drugi krok, uh, soočenje. Pa na njega je pač obvestila županija, jasna, gabič, da ne bo prišla, ti si potem sam prišel. Narodno je takšno, da je potem voditi, ampak ne, če povabimo, oba pa jedrina odkloni, in moš potem še tistega uh, odstaviti na nek način. Ja, jaz bom tako rekel. Uh,

Na vseh soočenjih, jaz sem se vseh soočenjih udeležil, tako tudi podaril, jaz nisem nikoli spraševal, kaj me bo kdo vprašal. Prišel sem ali na mladinski center, ki je bil prvi krok, hotel eh, pa, sem priti tudi na drugem kroku, pa je tudi odpovedala, prišel sem na eter, pašel sem na tebe ter bolj, nikogar nisem vprašal, da te mi ne prej vprašanje tako hude. Praktično sem šel pozitivno naprej, hotel sem predstaviti svoj program in sem ga tudi predstavil. Moje program je bil ne na lepo rečenju, ampak na gospodarskih eh, situacijah, kakršne je v trebolah in kakšne bi bile čez 4 leta. Še danes na tem mestu sedim, da bi bilo gospodarstvo, sicer težko zdaj govoriti, pomišimo se včasih, ne moremo šlo v teh mesecih, seveda, načrtiti. Ampak bi pomagal, in jaz bom vsem pomagal, trebolam, ne, ne me zebe, dobro razumeti. Ampak žal mi je, no, da niso prisluhnili bolj, da bi rekel, lokalnemu patriotu o gospodarstvu in tem, da se je pač to zgodilo. Mm -hmm. Gremo pa naprej. No, tisto, kar si dejal. Uh, ponavadi, ko te pokličemo, ali pa preko družbenih omrežij, uh, povabimo Vodajo, je samo pridem ali pač nimam časa, Če prideš, potem kašnih dodatnih usklajevanj ni, ura je določena, eh, kašnih vprašanj pa res ni treba predhodno pošiljati, nekateri pač. Eh, je pa res, da tudi v naši navadi ni, da naprej vprašanja eh, postavljamo, ampak eh, sej ni tu neka zadožna klopnja. Ne? Ja, ja, zdaj na to. Potem bi človek pa pričakoval eh, dve najmočnejši stranki, torej lista. Eh, Jasnega Abriča, ki je dobila protoko šest občinskih svetnikov, pa SDS, ki je dobila tudi šest občinskih svetnikov, da boste nekako skupaj sestavili koalicijo. Tako kot mogoče tudi na državni ravni voljivci že pričakujejo, da bi dve največji stranki formirali uh, koalicijo in jim končno popeljali ta voz Slovenije naprej. Uh, to se potem tudi v Trbolah ni zgodilo, uh, da bi bila SDS v tisti vladajoči koaliciji Učinskega sveta, če lahko o tem tako govorimo. Zakaj ne? Uh, ko je bil drugi krok končan, smo vsi v času volilne kampanje, prvi in drugi krok, govorili, kako bomo povezovali. Jaz sem bil vedno povezoval in sem se tega držal. Bi povabili, uh, jasno, ga gledali? Absolutno, absolutno bi jo povabil, ker sem se, izbi povabil vse stranke, ki so. Tisti, ki pač odklonijo, jih ne moreš prisiliti. Vemo, da je v drugem krogu, ko je pač konec bilo rezultatov, ko je pač županja zmagala, eh, nas na uskladitev prvi sestanek ni povabila. In s tem smo pač mi ugotovili, da nas ne želi v koaliciji, oziroma v neki neformalni koaliciji. Zato smo pač rekli, da bomo konstruktivno opozicija. Če ti nisi povabljen na razgovore, od velikih zmagovalcev, potem se da mora sam povabiti. Ne? In to je blagše neka izključujoča politika, ki se bo verjetno v tem mandatu nadaljevala, kar mi pa žalosti, kaj ti ne zgublja posameznik, zgublja trbole in trbole članke oziroma celotno za sabo je. In to me žalosti, tako da smo se takrat odločili potem, da bomo konstruktivna opozicija, kar pomeni, da bomo tako kot v prejšnjem mandatu opozarjali na probleme, slišali malega človeka in po, po bi rekel ta glas dali tudi na občinski svet in pač delali naprej. Se že zdaj vidi, kako je občinski svet razdeljen na tiste, ki recimo vladajo, na tiste, ki so v opoziciji. Je ja, to nekakšna ločnica? Po teh prvih konstruktivnih sej, in zdaj smo imeli tudi prvo redno sejo, se je pokazalo, da je koalicija zdaj lista za Trbolev, oziroma lista županije, iz Uženevice, Desus in eh, pa samo C. To mislim, da je. 14. 14 ja. mm -hmm. Zdaj, so, ali je, je težko izgovoriti, mi smo konstruktivna opozicija, za ostale dve stranke, kot so SDP in Ljudska stranka, pa mislim, da je prav, da poveda, poveda vodje svetiških skupin. No, ena kadrovska poteza županije v tem času je že bila, torej imenovanje eh, podžupanja. Eh, kako si pa s tem imenovanjem zadovoljen, kako ste v stranki zadovoljni? Jaz sem to pričakoval v drugem krogu, ko je pač SMC podporil uh, uh, kandidatko takrat, če je za županijo in je potem zmagala. Se mi zdi da korektno, tudi, da je ponudila seveda podžupansko mesto SMC. -ju. Škoda je samo to, ne, pa tudi je, moramo vedeti, da je tudi SMC je trenutno vladujoča stranka in je prav, da ima še enega človeka zraven v koaliciji, ki bo vredno odprl vrata, če bodo potrebne v Ljubljani, Mislim, kar pa je potrebno. Zdaj, uh, Jaz težko zdaj komentiram, sicer moramo dati čas v čas, mislim, da je gospod Špitaler 1. decembra prevzel, če se prav spomnim, tako da ni še niti dva, mislim, dva, tri meseca je okrog. Počakajmo, jaz ne vem sicer, zakaj je zadožen. Po neki izjavi za javnost, menda za šport, pa za ostale dejavnosti, pa za gospodarstvo, še prav ne me države, mislim, da bomo tudi na tej občinski seji, ki bomo vprašali, da imamo čas v čas in da bomo videli, kaj bo ono. Uh -huh. Mi je pažal, no, mi je žal res, da, da, da ne naredi neke močne koalicije za trbole, da povabi tudi drugače misleče, da se že prej uskladimo, povemo, kaj je narobe. Pač vsak dajte, ved, ne? ima nekaj, bi rekel, seveda plus in minuse. To jaz absolutno razumem. Ampak jaz mislim, da je čas, da je Slovenija. Je prvič, ko si že prej omenil, prva in druga stranka. Enkrat, ne bom zdaj govoril o imenu, kje so te stranke. Da naredimo neko močnejšo koalicijo, ker le skupnimi močmi bomo ta vozil. In v Sloveniji, v spravo v državo, kot tudi v Zasaviji, v Terboleh. Ki pa vidiš, da je 23-odstotna brezposobnost, zelo zelektarna in še več. Skratka, in... nekaj dobrega, kar se nam obeta. No? No, v zadnjem času je zelo aktualno to, koliko bodo občine prijele iz naslova povprečnine. Uh, tu je tudi županja, kar precej je aktivna, kar nekaj je izjavila, tudi dala, kaj to slabega pomeni za ter bolje, če bo ostalo pri teh številkah 525, ne okrog 800 tisoč evrov manj. Uh, kako pa ti na to gledaš, uh, na to zmanjševanje sredstev strani države, občinam, pa po drugi strani se po obveznostih občin, predvsem na tem socialnem področju, pa povečujejo, tukaj pa država, ki je veliko tudi na pomaganje. Ja, Splošno, če pogledamo za trebole, vidimo, da je ta proračun, recimo, če ga imamo 2,4 ali pa 2,14, zdaj. Ne, v desetih letih je ta sociala zrasla za 30%, ne sploh vse prispevke, ki so in vidite, tudi gospodarski odraslosti. Zdaj je to težko komentirati. Država nekaj mora ozeti, jaz to strinjam se. Ne, Mislim, da bi država ta prva lahko pred svojim pragom pomenila, predvsem pri teh ministrstvih, te javne uprave. Se mi zdi, da je tam preveč ljudi zaposlenih, pa ne bom zdaj koga užalil. Še delam od tega, da bi zdaj dovedel pojemensko, ampak tam bojo mogli pomeniti, da jih dati upokojitev, pa to, ne pa da režeš pri občinah, ki že tako in tako bore, malo investicij. Je pa res neki, da tukaj ga jaz podpiram, da se to fiksira ta beljega glavarina, ker moramo se občine zavedati, da moramo proračune dobiti poleg tzv. kar ti pripada, še za Evropo denar. Poglejte, koliko enega denarja je gor, recimo pa ga spoh ne poberemo, ker nimamo projekto. To je pa krivo posamezno vodstvo na lokalnih skupnostih in zato je naloga župana, podžupana in vseh teh, ki jih je pač zbrala v oži krok, da v perspektivi 2014-2020 prpele evropska sredstva. Potem pa, potem pa ne bo problem glavarina, ampak bomo imeli denar za evropska sredstva, ker bo se potem investicije zagnale in se vemo, kaj to za sabo prenese pa se bo dalo to glede na, ta, glede na to, da je ta nova perspektiva bolj usmerjena v razvoj gospodarstva. Sicer bi bilo to zelo dobro, ne? da bi lahko to občina na nek način z dobrimi projekti izkoristile, pa se da potem to prek občine priskrbeti ta denar. Imate mogoče kakšen predlog, kjer bi se dalo Ja, pre, predlogom je, mislim, naša središnja skupina ima kupico predlogov, lahko povem, da smo imeli zelen tudi predlog za, za sofinanciranje teh političnih strank in dosegam, pa smo preglasovan, ne. Kako? Pač je ja, recimo, ne vem, zdaj je pač prišlo, da bi tudi lista imela uh, bi rekel svojo uh, finančna sredstva. Jaz S tem absolutno strinjam. Ampak, če ga je kdo na volitve, kot politična stranka, ve ali pa kot lista, ve, kaj mu pritiče, kakšen je zakon. Zakon je jasen, da za večine stranke, nas kot politične stranke, pregleduje računsko sodišče liste pa pregleduje zgolj revizija, revidirane hiše pač eh, občine. In tu je velika razlika, mi, bo, mi smo zavezani k vsem tem, kar je, je potrebno, se veste, računsko sodišče, kakšno pač je in jesmo pač predlagali, da ne more biti enako, enako vredno to, ne. Ampak dobro, tu so pač tuki, pravosodni tri predloge, kod niti enega Pač koalicija vztraja na tem prvem, se pravi, vice, no, da, da tudi če bomo karkoli predlagali, spoštovani posluhajamo, posluha, ker karkoli rečemo, je tako brezveze. Mi bomo dali pobude, amen, ampak na žalost je dejstvo tako, da naletimo na gluhe očiesa, ampak z, mislim pa, da je čas pokazal, bo, da boje potrebovali ne samo v štirinajst glasov, ampak tudi kakšen več glas, če bo jih hotel pridobiti, kakšne gospodarske, ker imamo pa tudi mi recimo neki znanja, ne samo naša stranka, ampak tudi v reko ostale stranke, ki so izključujoče v tem primeru. Ne. Mislim, da je škoda, škoda, da se tako dela in na dolgi rok je sigurno to slabo. In kje vidiš priložnosti za črpanje denarja denarja za razvoj gospodarstva v Trbolah? Poglej, prva stvar, ki je, je seveda treba ta problematiko, tisti, ki sem že omenil, problematiko na spud zdravstvenega doma, tisto zemljišče, ki je na slabi banki, ki je bilo bivše sodišče. Tem gor, teh, kadarkoli naredimo kakršen koli prekriče, dva, tri, prc je poln. Mi očitno smo v Trbolah eh, Eh, Mahnili na, na, na parkirišča in na te avtomobile, ker vsak ima tri avtomobile, in je ta pločevina, bi rekel, ratala že promoteča. Jaz mislim, da bi bilo prav, da se naredi ta gražna hiša, imamo so investitorje, jaz jih imam že, tudi sem bil v razgovorih, da se pač, eh, poslovo, da se pač ta eh, župan oziroma županija pogovori slabo banko, se ta zemlišče odkupi in naredi gražna hiša, mogoče peče stanovanj eh, nad to gražno hišo in tlepo od spodaj predstavi ta lekarna, ki je bila že enkrat predlog in da se vse skupaj, se mu zdravstveno. Dom. Na obni strani, pa pač nekaj na eno ostalo. Mislim, da so to projekti, ki so generali, zelo malo povedo, ampak ga ni realizacija. Od tukaj bi mogli začeti, in ta bolnica, kompleks, ki je in zdravstveno domu, tam ne smemo biti avtomobili. To je namenjeno urgenci. Tako je recimo Loblan, imaš garažno hišo, tam je parkirali, bi se pa krosi, propali noter. To pač ne gre, te imaš za rešilce in, in za medicinsko pomoč. In to bi mogli narediti, da bi garažno hišo in pa, pa recimo, bi naredili umirili umiril promet bi rekel, samega centra. Druga stvar, recimo Špar. Zraven Špara je tisti propadajoči objekt preko Škovina. Le, jaz ne zastopam, kupico enih investitorjev imamo, gori imamo šest markirišč v Šparu, je občinov lasnik. Kaj nucamo, če si vsi prkijemo gore, kaj imamo tega, da se ne moreš par, občina Telekom, ki ima tu trgovino z men, da tisto, tisto podrtijo, podrejajo, reširimo in naredimo normalno? Stalo, ja, stalo, ja, fino mehaniko podremo in naredimo normalno hod. Ne morem in objereni reči, da to po 20 letih ni mogoče. No. Mi smo recimo imeli, glavno, če ogledamo na spekter, ko smo imeli iste probleme, ko smo stalo hišo, ko smo pozgradili nov blok, jih smo imeli 17 stanovalcev, smo jih noter, pa smo sad ga preselili. So bili vsak svoje muhe, pa smo vsem mirno naredili, v enem letu, preselili, podrli in naredili dobro, odkud da se. Tukaj pa nihče ne živi, ne. No, tukaj nihče ne, ne živi, prazni je in jaz mislim, da je situacija, ki je tako zelo tega lasnika in ostalo je, če zdaj ali je ta leta, leta slabša, in mislim, da bo to z lahkoto in z veseljem odpradal, da se tega reši. Tu je recimo drug projekt. Potem so recimo projekti urediti ureditev mestnega okolje Delovskega doma, tiste kocke, tam vsi parkirirajajo v soboto. Tu skratka, tu so se upravljali, da so se večkrat programa, ki so bili izraven tudi finančno. No, in infrastruktura. Ne? Infrastruktura. Zdaj, kar se tiče delovnih mest, ne bom pa tako povedal. Uh, V prejšnjem mandatu, predvsejšnjem, predvidim, je bila želja in volja, in dogovor z, uh, prepravo, uh, za pripravo programa za razgradno električnih gospodinjskih aparatov. Vse je bilo zmeden in tu se spriče razgradnja, da ne bo smeti v naslaževanju. Nobenega v naslaževanju je bilo dogovorjeno, da bi 50 delovnih mest, 50 ljudi lahko zaposlili na to, na to podjetje, kaj ti koncesija je bila podeljena, ni bila pa še oddana naprej. Tako da je tukaj. Tukaj je možnost, da imamo kupico. Če gremo, imamo potrebno kupico zemljišč praznih, kupico pripadajočih objektov, da jih ne bom naštevil, uh, in se bi dal to narediti. In tukaj je treba roko zevigati. Eh, jaz pač rečem, lepo se sliši po televiziji govoriti. Eh, mogoče ima kdo tudi boljši nastop, bolj priprečljiv. Sam eh, dejansko bomo pač črto potegnili vsako leto, kar se je narejeno. Eh, in bomo videli. Uh -huh. No, kot se že pri gospodarstvu počasi. Pa zanesljivo, da gospodarstvo v Trbolah umira, uh, predvsem ti veliki zaposlovalci, vse nekaj novih podjetij, mlajših, manjših, uh, se je v tem času razvilo, ki tudi zaposluje toliko in toliko število ljudi. Uh, sam dobro poznaš tudi dogajanje okrog termoelektrarne Trbole. Se je moralo to zgoditi, kar se je zgodilo? Ja, jaz mislim, da ne. Moje, moje mnenje je, mislim, da je takšno podjetje, to je Bačetba, da je ta na trbole, takšen objekt, če gledamo, ne, najvišjim dimnikom v Evropi dati v likvidacijo, se mi zdi, da je bil to spet en dogovor izven Zasavlja, ker so ugotovili, da spet v Zasavju nismo enotni. Če se vrnemo dolgo, dolgo leta nazaj, ko je bil sprejet Zakon o zapiranju rudnika, to je bilo leta 2000, ne, potem je bil 2002 in je začel pa veljati, ko je bil takrat sprejet, bi se mogli mi in rudnik In termini tam treba reštrudirati in začeti, en, ki bo tega konc. In vsake, bi rekel, 2, 7, 8, 2, 10, smo rekli, da smo še dve leti podaljšali, pa še dve leti podaljšali, in zdaj je pa veliko vrakov, da niso šali. Jaz razumem, hektarna je delala mesečno milijon pa pol minusa. Jaz to razumem, da HSE zaradi tega šešljanja, ki boš vrto tudi delo uh, minus, ne to posivemo, ki ga plačujemo, da hoče plačevalci. Uh, uh, Ne nekim bi bilo treba, ja, nekim bi bilo treba narediti sektar, ampak mi smo se borili kot eh, nadzorniki, kot politično po svojih, vem, da so se tu verjetno tudi kdorkoli drug, ampak enostavno je Bataka odločito po mojem sprejeto, da, recimo, da je pač čatar bole, bi rekel, pa ta za SAO je, za njih ne po mojem nič, Zanimivo je, neče povem, nekdo je uh, kandidiral na zaposlenca, uh, kand, uh, poslanec Združene levice Luka Mesec, ne, ko se je boril takrat pred onim razlago kaj bo vse na redu, ne se boriti zdaj za, proti privatizaciji Telekoma, če omenjam, ne, ampak osemindevetdeset knjig, ki jih je podelil likvidator, mislim da v tem tednu, jaz nisem nikjer slišal, da bi kdo razpravljal, poslanec, ki ima glas, ki ga je vzel v Trbolah, Ki bi ga lahko zagovarjali v parlamentu. Slovenska demokratska stranka iz Zaslova je nima nobenega poslanca, ampak verjemi mi, če bi imel mi možnost, bi mi, bi mi poskušali v parlamentu to ostati. Nihče se ne zgane. 98 knjig. Ko je prišel Cererer, mislim, da decembra ali novembra na obisk, so imenovali delovno skupino. Enega sestanka ni bilo, ko je bil prejšnji teden v državi, in zelo dolgo skupino vodi posebno res skupino... Marija Doliničak. Tudi poslanec SMAC je, SMC, ja. yeah. ne poznam ga, ampak vem, da ta vodi. Enega, delo, enega sestanka ni bilo, uradno mnenje, kakšne uradno mnenje te, te, te komisije. Takrat so zagotavljali, da bojo večino ljudi prestrukturirali, ostale elektrogospodarstvo, LES, to ne vem kam še vse. Lejte, lej, 98 ljudi je dobivajoče knjigo, noč. Gremo, karavana gre dalje. Mi smo neke proteste prej, ko gre smo. Nihče se ne zgodi. In zdaj se jaz sprašujem, ne, kaj je z nami za soočenim, kaj je z nami trdočeram, da nam je vse, ali nam je vse en? Nekateri so pač že bili službovoljni, mm -hmm. so pač zapustili to voz. Mogoče medklicne. Uh, so to obdobja, pa ne samo od leta 2000 uh, naprej, tudi prej, uh, so v Zasavlju vladale tako imenovane leve stranke. Ne. Uh, tako na županskih mestih, tako v Zagorju, trbolah, kot v Hrasniku. Uh, poslanci so bolj kot ne, skoraj da v večini prihajali iz uh, tudi te politične skupine, levice, če k temu upoštevamo tudi SMAC, mogoče zmanjšajo razliko Katarina Očeva kot državljanska lista, ki ni nekako sodila na levico, uh -huh. čeprav je bila potem tudi del leve vlade. Uh, težko se je potem razlagati, ker levica naj bi zagovarjala uh, odprtje novih delovnih mest, ohranitev delovnih mest, socialno. Ampak nam v Zasavju se je v teh letih sociala drastično zmanjšala, uh, socialnih potrebnih je čez daleč, delovnih mest je čez daleč in uh, tisti, ki so brez dela, jih je čez daleč. Očitno levica ni odigrala tisto vlogo, vključno s predsednikom Vlade dr. Janem Dranoviškom, ki je bi bil odloga leta. Ne. No, zdaj, zdaj, no in ravno zaradi tega meni ni jasno, recimo kot o, bi rekel svetnik, ne in veliko druge politične opcije, kako jih še vedno ljudje nagrajujejo. Ljudje še vedno nagrajujejo kljub temu, da vejo, da so od dvajsetih, štiridesetih letih obstoja vedno Bili na oblasti levi, vedno bili predstavniki. Mi imamo pet poslancev, pet poslancev iz Zasavske regije, pet poslancev. In večinoma, vedno je bilo teh pet poslancev, za razliko od slovenske nacionalne stranke, no? če tukaj rečem, ko je bil Bogdan Barovič, ki je pač neka reko-ortodoksna desnica, sredinska desnica, ne vem kaj pač, no? so bili levi. Levi poslanci, levi župani, levi direktori, vsi so bili postavljeni iz tistih opcij in kam smo propali, ne vem. No, mimo grede, se tudi slovenske vlade v večji miri, ja. vsaj v, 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 v dveh tretjinah, so bile sestavljene ali pa so jo vodili levi eh, politiki. Zdaj, zdaj bom, težko zdaj rečemo, da je ta igra unija. Ampak ja, če pogledamo, so suma, samo res, da je pač to realnost. Ne. Jaz vem, da so pač ti ljudje, oziroma prebivalci, ter bolj črnke, ter bolj črnče, če govorimo o pač trbolah. Uh, so se jim že vsi zmerili, in zato tudi ta volilna odeležba vidimo, da je iz leta v leto manjši, ljudje so žrtavljeni, potem najdejo bilko v novem obrazu ne? in jih čez 3-4 mesece spet razvijajo. Ali pa spet v novem obrazu, v Združenem levici, recimo. No, recimo. Uh, kot uh, mogoče vzor uh, iz Grčije, ne? kjer novi predsednik ne? je v času volilne kampanje. Zmagovalec volitev v Grčiji, kako je lahko rekel, kaj vse uh, bo, dvignil plače, zapustil toliko in toliko ljudi, ne bo odplačeval uh, kreditov. Ne. Ampak ne, potem se človek vpraša, kaj se bo zgodilo čez dva meseca, ko bo tega denarja zmanjkalo za osnovne plače, za tiste, ki so zdaj zaposleni. Kaj bo potem? Sej, mislim, ja, na žalost, na žalost bo, ja, je lepo reči, da je zdaj umrl. Zdaj, da o Grčijo ne bom komentiral, ali no, pač Grče, name je res, ki je prišle na enote, ki so pokazali na zmago, eh, zožene Levice, oziroma Sirize. Tudi tukaj vidimo, da je zožene Levice zelo močna, eh, kot eh, po teh anketah. Mislim, da celo zaseda tretje, četrto mesto, se tukaj umest gibane. In verjetno bodo ljudje eh, ugotovili in spet hotel nekaj novega brez. Ne. Ne vem, ne. Ampak ko bo Grča pokazala, kaj je realnost čez pol leta, bojo videli. Da, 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 brez denarja se ne da. Ne. Ja, ne zdaj, če ga pa sami ustvarijo, ustvarijo pa samo s turizmom, praktično. Uh, potem ga bo treba se svet sposoditi. Sprašajmo se, če ga bodo dobili. No, ampak, to, sposodili smo ga jim tudi mi, da je treba vrniti, denar je treba ja. vrniti. Jaz bi rekel, poslušajmo zdaj Grčijo, ne bi rekel, kot Slovenija, oziroma tebojno. Jaz pravno, tako, mislim, da bi bil čas, da ljudje dajo račun tem. Ki so jih pač zvolili, da nam pomagajo. Zdaj, mislim, da je 98, krije, ki je bilo potapljeno, po, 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 bi po verjetno se tu ne bo, no, vidi, če je zdaj vzel. Dejčo tega, da je bil likvidacijski projekt kriv. Kri, kri. On ni nič kriv, on je pač likvidacijski projekt, ki je bil pač imenovan stran HSE. -ja. Tudi HSE je ni veliko kriv. Krivi smo za salvijo, ker se ne znamo poenotiti. Dvajset let so hodili, vsak z vsakim svojim predlogom. To je tudi žalostno. In tudi koalicija, ki je imela. Niso imeli skupnih predlogov, pršlo je sestanek dol, pršlo je premijer, pršlo je ta. Vsi so se dal roke, pojedli kosilo in išli. No, potem gremo pa še na drugo temo. Uh, si direktor SPektra, uh, tu bom pa malce v šali dejal, kaj me zanima, ko stanoj kupujem. Ali je na tistem stanovanju energetska izkaznica, no. ne jaz stanovanje potrebujem ne? in uh, mi je prav vseeno, bom že sam poskrbel potem, da bo toplo v stanovanju ampak država je zdaj to predpisala, spet je neka predpisala, zakrvamo spet na koncu vsi plačajo. Sedaj lahko da je to čisto dobro, pa me zanima strokovno mnenje. Ja, enako tako reko, ne, energetska iskaznica praktično v sebi je to papir. Če smo pošteni, tu je papir, ki so si ga spet uh, zmislili, ko mi je priredil energetska skrajnica papir, ko včasih, ko smo mogli, če se, se spomniš, ko smo imeli poleg, uh, ne vem, nalepko na avtomobilu na Vetobranskem leta dva tisoč dva ki je bilo gorih podatki vozila Ko so pojli čez pet let tisto, ne lepo, odkud smo se lahko stran, dat, smo spet neki plačovali brez veze. Jaz bom tako rekel, ni brez veze. Energetska izkaznica pač pomeni, kakšen je objekt, kako je bil rekel. Zaj, če baš, boš pač pa sam občutil na računi, ne? če boš imel energetsko sanacijo, zamenjal bo strehe, oknine in fasade, potem boš ti plačal manj energetsko, bi rekel. In to bo ti veliko več pomeni kot energetska izkaznica. Pa če pa je tak zakon, da vsako od 1. do 2.15. Oddajanje v najem, novo in vsaka prodaja mora pač imeti energetsko izkaznico, kot če greš v trgovino z električnimi aparati in kupiš verjetno tam, kjer piše A, A, ali paket Azila, ali najboljši pač najmanjši energetski porabnik. Zdaj, težko pa reči, mnogo je to nujno potrebno, ni nujno potrebno, tu naj vsak sami pove, saj tu je fajn, saj tu je fajno, da, da lahko energetska veskaznica, če boš prodajal, recimo po blokih. Ni potrebno imeti posamezno, ampak da boš lahko iz enega sklada plačal za cel blok. Če, je, bodo za, če bodo, če seba, ne boš da, no, no, pa, se pa boš pa pač sam narečil, da boš lahko to prodal. Zdaj, tisto od dnevnika mi še ni čisto jasno, ker se mi zdi, da zakon ni čisto točno napisan. Če daš stanovanje za dlje kot eno leto v najem, potem jo potrebuješ. Lahko daš pa za eno leto, pa potem nekaj za eno leto podajes. Kaj pa to pomeni? To je pač, ja, da je spet zakon, ki ja, je napisan, tako ja. kot se naši zakoni napisujejo. Ja. Ja, Nažalost, tu imamo tudi vprašanje, kako je to v Ministrstvu za infrastrukturo. Od tega je bilo treba vprašanje, kdo je to ja, ja. ja, za infrastrukturo. Lahko gredeš eno leto in pa se 11-več, po 11-ih mesecih prekineš, pa potem spet 11-več. Tako je. Ja. Ja, Vse po zakonu. Vse po zakonu. Po točki zakona. Ja. Uh, no, uh, dejala sva tudi, da si predsednik sveta zdravstvenega doma javnega zavoda zdravstveni ja. dom. Uh, danes je četrtek, ko mi vas to snemamo, včeraj ste uh, imenovali, da li Imenovali ste novega direktorja? Zadeva je takole. Postopek se je začel v decembru. Uh -huh. Smo mi dali javni razpis, vse tako, kot piše, pač po statutu, poslovniku in statutu Zdravstvenega doma. Trbole. Smo objavili razpis, objavili bomo razpis v časopisu Odelov in v vseh eh, postajah lokalnih Radijokum in mislim, na spletnih straneh občine in Zavoda Zdravstvenega doma. Potem so prijeli nazaj šest kandidatov, prijavlj, od tega so bili štiri, ki so izpolnjevali vse pogoje. Pogoje je takšne, ki jih predposuje statut. Odločili smo se v svetu za vode, da je sedem članov: štiri so strani občine, dva sta strani uporabnika, oziroma za zaseja, in eden je strani zaposlenih v zdravstvenem domu. Soglasno smo se odločili, da bomo imeli veliko pogovora z temi štirimi kandidati. Razgovora smo upravili. Uh, Notor, pa je seveda tudi uh, strokovna direktorica zdravstvenega doma, ki da mnenje strokovnega sveta. Prvič, ko so programe prebrali, ker so pač po papirju dali, pa je bilo mnenje strokovnega sveta, da pač že nihče ne ustreza. Govorim, njihovim programom, da so vsi programe, posplošeni. Ne? Preveč, uh, posplošeni smo rekli, da je to težko pričakuješ od človeka, da bo zdaj točno v nulog program napisal. Ko je imela strokovni, ko smo imeli te razgovore, so strokovni, strokovni kolegi, strokovni svet, predsednica tega strokovnega sveta postavljala različna vprašanja. Sem pač rekel: prejšnji teden, dajte se še enkrat osediti, zdaj imate štiri člane, ste dobili te. Poglejte, kaj so odgovorili in povedite, kakšno je vaše mnenje. No, in očerišnji sej je pač strokovni svet podal podobno mnenje, da jih nihče ni pričal. Ne? Meni pa kot predsedniku sveta zavoda se pa zdi zelo pomembno, ker zdaj se po podpisuje pogodba z ZSM za 2015. Zavod za osvido more začeti delati z direktorjem ali direktorico s polnimi pooblastili, ne za direktorice, ki, ki je pač vedevka. In meni se zdi to prena, prenagljeno, ko so napisali, pač, da jim je razpis ponoviti. Jaz sem rekel, na svetu zdravstvenega doma sem dal predlog prvi, ali gremo v to, da se razpis ponovi in je bilo glasovanje večine, da gremo glasovati o posameznem kandidatu. Kaj je bil ta postopek? Imamo tu zakon pravnika, tako da je bilo vse pravno, koliko ko je treba, potem smo šli pa tako, kot so se Razgovori potekali, ko so se pač kandidati in kandidatke prijavljali, je bilo glasovanje in gospod magistr Jan Žlak je prejel največ glasov. In ta kandidat je s strani sveta zavoda šel sedaj na potrejevanje v Kvijas. Če bo šel čez Kvijas, potem še občinsko komisijo občinsko za upravljanje imenovanja, potem gre pa še na občinski svet. Potem, pa, za za občinski svet. potem pa večina, občinski potem večina, občinski, večina občinskih opredeljenih potem odloči, ali je ali ni. In če je? če je, potem bo uh, 16. februarja, ko je seja uh, v roku enega meseca, ko se ta, ta formalnost ide, pač kandidat izbran. Ministarstvo pa je tu, ne, ne za bolnice je drugače. Ustanovitelje občine treba. Ustanovitelje občina ustanovitelj in potem je to konec, če pa ne, pa potem je to konec. Če pa ne, pa potem bo treba spet ponoviti razpis, kaj pomeni dodatne stroške uh, in jaz ne vem. Potem je pa tu v bistvu tudi ta neka nezaupnica. Svetu zavoda, zdravstveni dom, potem se bomo, pa mi kot zdravstveni dom, svet odločili, kaj, kako in kaj in naprej. Nam sicer poteče mandat, septembra 2015, e, štirem govorim v svetu zavoda, ki smo bili strani občina, imenovan. Ni se pa do danes zgodilo, oziroma ne poznam primera, svetnik, da če je kakršen koli svet zavoda izbral enega kandidata, da bi ga kdo kandidata potem izvrgal da kopa, da bo temu drugače. Ni, še enkrat povem, ni pa razloga, ker so vsi izpolnjevali pogoje in mi kot svet zavoda smo zdaj žogico dali na ustanovitelja, kar je pro, ker mi smo pač po Poslovniku, statutu naredili tako, kot je treba. Mi poznamo situacijo in situacijo je treba prekint, da se ta vedelstvo preveč ne vleče. Kakšna pa je zapuščina eh, do sedajne direktorice Tatjane Joševa? E, nimamo še revidiranih rezultatov za 2014, 2013 so tako rezultati na iPhonu, e, mislim, da je e, finančno likvidnostno situacija v redu, imamo nekaj iz preteklih let, imamo še zgubo, ki jo bo treba sanirati in tudi gospod kandidat, ki je bil zbran, je edini, ki je omenil sanacijski program, ki bo treba narediti in jaz mislim, da bo občina do leta 2018 prišla na nulo, da bo vsako leto e, succesivno tao ta to zgubo. Tudi v, v svojem programu, kot ko je predstavil, oziroma v njihovem razgovoru, tudi po, po plačal. Kar pomeni, da je za občeče, da bojo to zelo dobro. E, ne bom pa rekel, da trenutno, po rekel, da jih več ni. Ta izguba je pač svojo nastala zaradi zakona, ki je bil sprejet, oziroma da je ukvarjal z UFO-jem, ki je potem padal in ta plačila vneso razmerje, ki so jih mogli eh, potem poplačati. E, in seveda tudi ni bila, rekel, krivda direktorice, v kateri je šla. V večinji meri je seveda krivda, da pač na ministrstvu oziroma na, na vladi, ki je takšno naglo sprejel. Kako močno se je opet tudi v delo stranke v Ljubljani? Ja, glede na to, da sem član izvršnega odbora, poznam problematiko. Sem enkrat na mesec tudi na teh sejah, bi rekel, kar močno. Ja. So tehtne seje, dolge. Seje so tekne, dolgo je odvisno od uh, problematike, vendar mislim, da je z meseca, z meseca je problematika večja, vidimo, da ka tudi, verjetno bo zelo, da v drugi teden imamo sejo, teka tudi beseda o fiskalnem pravilu, ki je zdaj eh, po različnih, veliko eh, podatkih, različnih interpretiran, kdo je kaj predlagal, tukaj je potrebna ustavna večina, se pravi dve tretjine oziroma 60. Um, problematika, ki pa je, seveda, zdaj 100 dni je mimo. Zdaj bo treba pa pač pregledati, kaj se je na tem mestu naredilo. Mi bomo pa tudi imenovali strokovni svet, kot, kot veš, vsa leta vsa vlada v senci. Se naredi po teh ministrstvih, vodje po posameznih resorjih, sodi tudi strani SDS, in bomo pač vse te programe lahko spremljali, kaj so obljubljali in kaj se dogaja. Se bo sodeloval, tudi pri reči? Seveda, seveda, jaz sem, jaz sem v strokovnem svetu za infrastrukturo in prostor, se pravi za te energetsko, energetsko dejavnost, kot uh, izobražen, tudi v smeri elektrotehnike. Ne, Teh nekočnih znanosti. Ne? Verjetno je nekako logično, glede na to, da ste opozicija, ne? da stranka ni najbolj zadovoljna z dosedanjem uh, delom vlade, ker na nek način zaznajo tudi ankete, ker nekako ne po nekaterih anketah je že največja opozicijska stranka, torej vaša stranka, prehitela vladajučo SMAC. Čeprav na samih volitvah je bila pa zelo velika razlika. Ja, se pravi, to je pa tako. Ne. Ljudje so hitro eh, zadovoljni z novim obrazom, moramo tudi povedati, da so hitro razočarani. Očitno so od treh mesecev ugotovili, da to ni to. Zanimivo je bilo takoj razkol SMC-ja z Dobožkom, ki je bil v bistvu praktično <coughs> pričujem, motor, po tistih vrto tega stranke, da so pač tudi vrnil. Očitno so ljudje videli, tudi, da ni to to. Ne. Težko pa rečemo, da se pravi po stotih. Uh, pustimo, da se gre zadevo naprej, vidimo pa, da so že neke afere v zvezi imenovanja, komisarjev in tega, in tega, in jaz na ne vem. Kaj je bilo? Ja. Je predsednik stranke Janes Janš zdaj po enemrejstiju, pokinitvi izborne eh, kazni, kaj je drugačen kot je bil? Ja, v kakšnem smislu? <laughs> kaj je drugače, kakšno stvarno nam vsem ok, vidi na. Ja, absurdno, če je človek tukaj uh, toliko časa zaprt, verjetno pusti za ta bo posledice veliko zagrenjenosti in čutka veliko nemoči, ki jo imaš, če pač, si zaprt. Mišljen pa, da se je iz tega naučil še nekaj, da je potrebno, da se, se mu zdi, da je prav, da se bori za Slovenijo, za demokratično državo in da bo ustrajal na tem, bi rekel bi, svojem pravu, kar kažejo tudi. Ta trenutek ustavne odločbe sodišča, in da je pa treba v smeri sodišča, po zadnjih razgovorih, tudi v teh smeri neriti, teh sodnikov, ne, kaj se pač dogaja. Res pa je, ne, da tu moramo mi res verjeti, da pač, te instance, ki so jaz, pravno, da bi mogli zakon tako spremeniti, da ko je človek čez vse te instance, se pravi Ustavno sodišče, ustavno pa vrhovno sodišče. Takrat si potem kriv, ko se vse te inštance odločijo o nekem človeku, da je. To si pravno močno v svojej naredi. Takrat bi, po mojem, in tu je pravilna, in tukaj mislim, da ima tudi ta novi minister za pravosodje eno elegantno rešitev, da je pač narediti zakon tako, da takrat, ko si ti na vrhovnem, ali celo na evropskem, mogoče nekaj tudi evropske, veliko od naših tožb, ne, ki grejo na odsodišča, jih pač odloči v prid tožniku. Ne. Se pravi, da bi naredili to četrto vejo, in te štiri veje, tako da potem si pa res, ki lahko vse, vse te bi rekel, iščance. Res pa je, da so pa to počasni postopki. Ne? In zdaj traja. traja in tako bi mislim, da bi bilo treba to pohititi in to narediti. In mislim, da v tej smeri imaš tudi priložnost, celor, ker prihaja iz teh pravnih smer. Da ugotovi in da to pač naredi. To pa, ima... verjetno mu odločnosti tudi ne manjka. Verjetno, verjetno če, tudi odločitve ne, odlo, ja. ne manjka. Ja. Uh, hvala za obisko v studio. Še bo priložnost, da se kdaj srečava. Uh, hvala tudi za pokroviteljstvo. Uh, Specter je pokrovitelj nekaterih naših uh, zadev, recimo te vse slovenske akcije, naj pesem ETV zadnja leta in vesel sem, da bo tudi uh, za to leto. Hvala tudi tebi. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno.